Veliko veselje mi je, da lahko najavim dr. Ambroža Božička, ki bo predstavil največjo sončno elektrarno v Sloveniji, trenutno v obratovanju in v sinergiji z hidroelektrarnami na spodnji Savi. Prosim. Najprej hvala lepa, profesor Topič, za povabilo. Lepo zdrav vsem. Ja, kot smo lahko videli, cilji so zelo visoki. In upamo, da bodo tudi razmere spodbudne in za podjetja in za gospodinstva, da bo ta rast nadaljevala z trendom, kakršen je. Moje ime je Ambrož Božiček, prihajam iz hidroelektrarne na spodnji Savi. Sicer podjetje, ki se primarno ukvarja z izgradnjo hidroelektrarn, ker pa so razmere takšne, da je umeščanje takšnih objektov trenutno zelo počasno, zelo oteženo v vmesnem času in tudi to je naš strateški cilj, da se posvečamo tudi fotovoltaiki. Mogoče par besed, kaj so naši projekti oziroma kaj je naš core business. Obvladujemo 4 hidroelektrarne na spodnji Savi, v obratovanju pa imamo tudi par manjših sončnih elektrarn, verjamem tako kot vsa podjetja, nekaj elektrarn za samooskrbo, nekaj za direktno prodajo na trgu. V zadnjem letu dveh pa smo se posvetili enem malo bolj kompleksnem, sicer na videz ne tako kompleksnem, ampak izkaže se, da je dost bolj zahteven kot pa klasični, torej priključevanju trenutno največje sončne elektrarne, ki ima nekaj posebnosti, torej to je fotovoltaična elektrarna, ki je priključena v bližini hidroelektrarne Brežice. Torej pa za začetek si poglejmo tole območje, naše Krško-Brežiško polje. V sredini imamo torej akumulacijski bazen hidroelektrarne Brežice, desno spodaj vidimo to elektrarno, na drugi strani je nuklearna elektrarna, vmes nekje 3 km stran od hidroelektrarne Brežice pa se nahaja lokacija te nove 6 MW sončne elektrarne. Sicer to ni ena in edina lokacija za to vrstne projekte pri nas, nekako načrtujemo še par drugih lokacij, vse je odvisno od seveda umeščanja v prostor, gre za mogoče nekoliko večje projekte, mogoče o detaljih teh projektov pa na naslednji letni konferenci ali pa kaj podobnega. Če se fokusiramo na samo fotonapetostno elektrarno, gre sicer za elektrarno, ki se v bistvu ne po sami zgradbi ne razlikuje od drugih. Ima več kot 11.000 modulov, ima 28 razsmernikov, transformatorsko postajo in so sekundarno opremo. Pomembno pa je na primer dejstvo, da ima svoj lokalni in oddaljen sistem vodenja, hkrati pa je ta sistem vodenja priključen tudi na skupinski sistem vodenja hidroelektrarne Brežice. Torej, kot bom omenil tudi pri naslednjih slajdih, obravnavamo to fotovoltaično elektrarno kot četrti agregat same hidroelektrarne Brežice. Tukaj še mogoče nekaj slik iz same izgradnje. Tukaj pa par okrajšav, s katerimi verjamem tisti, ki ste šli vse te projekte čez, veste, na kaj se nanašajo, torej OPPN, prostorski akti, predhodni postopki za presojo vplivov na okolje, energetsko dovoljenje, potem pa kupica mnenja dejavcev, ki so nam v podporo, pomoč oziroma postavljajo omejitve pri izgradnji takšnih objektov. Od Agencije za civilno letalstvo, Direkcije Republike za vode, Zavoda za varstvo kulturne dediščine, za varstvo narave in podobno.
Torej, z vsemi temi in še mnogimi drugimi je ta projekt tesno povezan in določa tudi tempo same izgradnje elektrarne. Seveda, na strani priključevanja na omrežje pa se soočamo z navodili za priključevanje RFG, neizčrpnimi zahtevami, ki pripadajo SOMP-u, in na koncu vedno čakamo na tisto končno obvestilo o pridobitvi dovoljenja za obratovanje. To je tisto obvestilo, ki ga zelo kratkim pričakujemo tudi strani ELES-a za to našo veliko sončno elektrarno. Torej, zdaj sem omenil nekaj stvari, ki se v bistvu ne razlikujejo od projektov, podobnih projektov v našem okolju. Je pa tla nekaj parametrov elektrarne, ki so drugačni od vseh ostalih projektov v Sloveniji. Torej, trenutno največja elektrarna, sicer v upanju, da dolgo ne bo največja, da bojo čim prej novi, še večji projekti zaživeli. Pomembno dejstvo je, da je ta elektrarna prva zgrajena kot tip D po navodilih za priključevanje, torej priključena je na 110 kV omrežje. Sicer ne neposredno, ampak preko srednje napetostnega stikališča hidroelektrarne Brežice, kar jo uvršča pod tip D, torej takšna elektrarna ima z vidika priključevanja najstrožje zahteve od samih študij, samih simulacijskih modelov, postopka samega, ki se žal lahko vleče tudi leto, tudi do 2 let. Potem mogoče tole, kot sem omenil, sama sončna elektrarna je priključena v hidroelektrarno Brežice, zato govorimo o hibridnem sistemu sonce-voda, kar omogoča usklajeno lokalno vodenje sončne elektrarne in hidroelektrarne. Več o tem malce kasneje. Pa se vprašamo, zakaj potreba po hibridnem sistemu, zakaj potreba po skupinskem vodenju. Izhajamo iz samega začetka, vemo, da vso proizvedeno energijo je potrebno napovedati naprej, ali so to urne, dnevne napovedi. Dispečer, ki upravlja z bilančnimi skupinami, to proizvodnjo razdeli na proizvodne enote, ko pa prihaja do kakršnih koli odstopanj od plana, se enostavno prilagaja proizvodnja ali pa dogaja uvoz električne energije. Kaj se zgodi z sončnimi elektrarnami? Razpršene manjše enote je relativno dobro napovedati njihovo proizvodnjo. Čim bolj so razpršene, tem manjše je odstopanje proizvodnje. Medtem kot pri koncentriranih večjih enotah pa je ta problem malce večji. Torej, ravno ta situacija se dogaja pri nas, v našem primeru, verjamem, da se bo tudi drugod, zato je vsak tak primer potrebno še boljše analizirati. Torej, to je primer proizvodnje ob nekem lepem vremenu, tukaj je sicer bila zima, lepo napovedljiva proizvodnja v primeru oblačnega vremena ali delno oblačnega vremena imamo pa kar nekaj motenj, ki se pojavljajo. Torej, to so te konice, ki jih je potrebno nekako v bilančni skupini pri proizvodnji nadomestiti, bodi si z rezervami, bodi si kakorkoli drugače. In tudi še malo bolj oblačne razmere, ki povzročajo planerjem, dispečerjem marsikakšne probleme, lahko vodijo tudi do penalizacije pri sami proizvodnji oziroma pri prodaji električne energije. Torej, hibridno vodenje, ki je dejansko, ki omogoča sinergijo med sončno elektrarno in hidroelektrarno, lahko naslovite probleme. In sicer v našem primeru je šlo za združevanje dveh virov v en predvidljiv hibridni vir. Torej, združujemo sončno elektrarno z hidroelektrarno. Na eni strani imamo 6 MW nepredvidljive oziroma rečemo spremenljive moči iz sončne elektrarne, na drugi strani imamo hidroelektrarno Brežice,
ki zagotavlja zelo dobro predvidljivo, napovedljivo proizvodnjo električne moči, hkrati pa v tem našem primeru imamo tudi v ozadju hranilnik v obliki akumulacijskega bazena oziroma pretočne akumulacije, ki zagotavlja tudi nekaj moči, ki lahko pri primanjkljajih zagotovimo. Torej, imamo nov predvidljiv vir, ki kompenzira nihanja iz sončne elektrarne, je za dispečerja vedno bolj enostaven za vodenje in sončno elektrarno tako upoštevam kot četrti agregat. Pa poglejmo, kaj je potrebno za vzpostavitev takšnega sistema. Torej, v hidroelektrarni smo najprej morali razširiti stikališče. Razširili smo ga z več celicami, tako da imamo še dodatne rezerve za prihodnje projekte, bodi si sončne elektrarne, bodi si kakšne druge vire ali hranilnike. Potem pa je z 3-kilometrskim kablovodom povezana ta nova sončna elektrarna. Za hibriden sistem potrebujemo tudi povezavo med sistemi vodenja, torej krmilniki, hidroelektrarne in sončne elektrarne so povezani skupaj. In že imamo prikaz tule skade v centru vodenja hidroelektrarne Brežice. Vidimo, da ta prvi tri razdelki se nanašajo na sončni, na hidroelektrarno, dodan je tudi del, ki se nanaša na sončno elektrarno. Imamo več opcij vodenja, pomoči, jalovi moči in podobno. Tlele še pa primer prikaza tega skade na tej naši skupnem sistemu vodenja. Sam hibrid kot tak, oziroma skupno vodenje, mora imeti določene cilje. In mi smo te cilje razdelili v več faz. Prva faza, nekako, ki je najpomembnejša, je faza usklajevanja po delovni moči. Cilj je, da je na izhodu elektrarne, skupne elektrarne, takšna moč, ki jo dispečer oziroma planer predvideva za proizvodnjo tisti dan, tisto uro, tistih 15 minut. V drugi fazi nekako vidimo malce manj pomembno, ampak še vedno za upravljanje sistemskih storitev ali obveznosti elektrarne, to je vodenje po jalovi moči, vemo, da so hidroelektrarne in sončne, dokaj individualno lahko proizvajata jalovo moč. V nadaljevanju pa vidimo tudi možnosti, da izboljšamo napovedi same proizvodnje iz sončne in hkrati omogočamo dispečerjem še bolj natančno napovedovanje znotraj 15 minut, da se lovi proizvodnja električne energije v teh obračunskih obdobjih. Zdaj pa poglejmo si en graf, osnovni graf delovanja tega sistema. Sicer lahko rečemo, da gre za dokaj enostaven sistem, ampak vseeno za vzpostavitev sistema je bilo potrebno kar nekaj angažmaja in dela. Gre za graf, ki prikazuje na eni strani z rdečo črto plan proizvodnje, ki ga določa dispečer oziroma planerji. Na drugi strani imamo spodaj proizvodnjo sonca, z modro barvo pa vidimo proizvodnjo hidroelektrarne in jasno je, da njuna vsota je nekje niha okoli te rdeče črte. Tukaj vidimo, da hidroelektrarna v tem skupinskem vodenju se prilagaja sončni elektrarni. In to je, lahko rečem, sam začetek tega hibridnega vodenja, skupinskega vodenja. Mi na HESO smo trenutno v prvi fazi, načrtujemo pa tudi nadaljen razvoj, optimizacijo seveda v sodelovanju z bolj detaljnimi pogovori z dispečerji, s planerji, kajti ravno od njih je odvisno, kako oni želijo videti ta vir, ali ga želijo videti neodvisno, ali kot konstantna moč na izhodu in na podlagi tega se bo tudi nadaljeval razvoj tega orodja. Še dva primera obratovanja vira v oblačnih dneh, kjer lahko vidimo, da se pri nekem pojavu nizke moči, hidroelektrarna skompenzira, seveda na račun
rezerve v moči, na račun akumulacije v bazenu. Tukaj pa še primer zelo oblačnega vremena, kjer vidimo tudi mal večje nihanje proizvodnje iz hidroelektrarne. Zdaj, ravno to nihanje proizvodnje hidroelektrarne nas po eni strani malce skrbi, tako kot sem omenil, smo v začetni fazi, ne želimo, da se hidromehanska oprema prehitro zrabi, torej, da povečamo potrebe po vzdrževanju, zato je tudi v fazi 3 tega sistema predvideno, da se bomo uskladili glede manevrov same hidromehanske opreme znotraj 15-minutnega intervala. Torej, trenutno se oprema malce bolj aktivno sledi proizvodnji, mogoče za namen same proizvodnje, torej sledenja planu, ki ga dispečer predvideva, to je na primer sledenja planu z hidroelektrarno, ko lahko z enostavnim enim manevrom uskladimo moč hidroelektrarne, da izpolnimo plan proizvodnje. Pri sončni bo malce drugače. Najprej bomo morali nekje napovedovati samo proizvodnjo znotraj 15-minutnega intervala, šele potem korigirati proizvodnjo z hidroelektrarno. In na tak način je plan, da bomo dosegali še manjši angažma iz strani hidroelektrarne za bolj optimalno izpolnjevanje ciljev. Faza 2 in 4, kot sem omenil, uskladitev proizvodnje jalove moči, v fazi 4 mogoče se bomo dotaknili tudi usklajevanja glede prioritizacije dinamičnih odzivov, ampak vse to odvisno od želja in idej oziroma potreb same elektrarne. Za zaključek bi rad povedal še par besed, torej, da ta hibridni sistem sonce-voda je nastal kot odgovor na problematiko dispečiranja teh obnovljivih virov, predvsem tega konkretnega agregata. Nastal je problem oziroma nov izziv, ki smo ga enostavno rešili na tak sistem, ki sem ga predstavil. Voda, sonce sta komplementarna vira oziroma sistema, ki se dopolnjujeta. Bolj ali manj v krajšem časovnem obdobju, malce manj v sezonskem obdobju. S tem sistemom lokalno izravnavamo odstopanja in verjamemo, da bo ta projekt vzorčni primer tudi za kakšne podobne projekte, za večje, kjer bo pa mogoče kombinacija ne z hidroelektrarno, mogoče z baterijami, da se sam sistem vodi lokalno na licu mesta. Več, ko bo obnovljivi virov, dejstvo je, več bomo imeli čiste energije. Več obnovljivi virov tudi prinaša več negotovosti pri proizvodnji, pri zagotavljanju rezerv moči. In več obnovljivi virov, večja bo potreba po razpoložljivih, fleksibilnih virih, hranilnikih, prožnostih, bodi si plinskih, baterijskih sistemih, črpalnih elektrarnah in na tem področju nameravamo tudi še bolj aktivno delati tudi pri naši, v naši družbi HES. Seveda vse skupaj z zasledovanjem ciljem, ki ga narekujejo NEPN oziroma podobni strateški dokumenti. Hvala lepa za pozornost, koliko bo kakšno vprašanje, mogoče sedaj, mogoče prek maila ali pa kasneje. Najlepša hvala. Iskrena hvala, čestitke za izjemen projekt in lepo predstavitev in seveda vam želimo veliko, veliko uspešnih projektov. Me veseli srednjo napetostno stikališče, sem videl 160 MW, predvideno 10 kV, 16 kiloamperov. Ja, ne, ti 10 kV stikališče je stikališče v hidroelektrarni Brežice, ki ima trenutno mrežni transformator 65 kW.
kar pomeni, da zadošča za potrebe hidroelektrarne, za potrebe te sončne elektrarne in še za potrebe kakšne elektrarne, ki se bo priključevala na tak način kot ta. Kolikor to ne bo mogoče, seveda bomo tudi posegli na priključevanje na distribucijo, sicer v zavedanju, da s tem močno obremenjujemo distribucijska omrežja, se nekako tudi poskušamo izkoriščati čim bolj odprte možnosti, ki jih imamo trenutno na prenosnem omrežju. Super. Zdaj, če je kakšno hitro vprašanje? Očitno ne. Jaz bi pa samo izkoristil še priložnost. A ste kaj razmišljali tudi o dodajanju baterij, ki ste jih omenjali? Imate to v fazi 4-5 predvideno, zato da ne obremenjujete preveč turbin in vseh ležajev in tega? Definitivno smo o baterijah že razmišljali v preteklosti, dokler pa ni razloga tehtnega. In to je dobra novica. Tako da ja, smo odprti, imamo v planih tudi baterijske sisteme, seveda pa vsak plan v naši družbi mora čez preverbo, investicijsko dokumentacijo, tehnično obrazložitev in podobne stvari, ki verjamem, da se vsi zavedamo, da najprej moramo poleg tehnike tudi poslovno zadevo pravilno nastaviti, da lahko uspemo. Najlepše hvala, dr. Božiček.